Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Ja, še kar se dogaja, še bolj se dogaja, kot je pričakovati vsak ponedeljek ogromno, ogromno tem, ogromno manipulacij, ogromno laži. Zdaj, začel bom z včerajšnjo oddajo Politično, v kateri je Tanja Gobec poskušala rehabilitirati Ljuba Jasniča in upravičiti njegove nespametne poteze zoper poslance Desusa. Zdaj, kako se je zagovarjal Ljubo Jasnič, bom pokazal eni sek. Predvsem gre pa za to, da ko pride vodstvo stranke v tako intenziven konflikt s poslanci, da jih celo predsednik stranke poziva k odstopu, ne, je nekaj hudo narobe. Desus je globoka država uspešno ubila. Nekako poskušajo prenesti glasove Alenki Bratušek, ne, in hkrati rehabilitirati vodstvo, ki bo prej ali slej prišlo drugam in nekako ponižati poslance, ki razmišljajo svojo glavo, kar je očitno v tej državi smrtni greh. Zato jih je treba likvidirati, seveda govorim o politični likvidaciji, ne govorim o grožnjah z pravo likvidacijo, ki so jo bili deležni Janez Janša, Matej Tonin, Zmago Jelinčič, poslanska skupina Desus in poslanska skupina SMC. To je pa nekaj drugega, ampak zdaj pa poglejmo, kako se nekako zagovarja Ljubo Jasnič. Kaj jim najbolj očitate? Poslancem? Da. Očitam jim to, da bi bilo zelo dobro, če bi pri vsaki točki dnevnega reda v državnem zboru se spomnili na tisto volivko, na tistega volivca v svoji sosedski, ki so mu dali glas za pravično delo, in na tiste ljudi iz Desusa in njihovih sopotnikov, ki so vse naredili na terenu, zato da so bili izvoljeni. Kaj jim očitate? Očitam jim to, da bi bilo dobro. Ne? To, če jim povete, kaj bi bilo dobro, da oni počnejo, to na svet, to ni očitek. Očitek je, kaj počneš narobe. Dobro bi bilo, da se pomislite na volivke, na upokojence, ki so vas volili. Za vraga, se vendar to počnejo poslanci Desusa. Problem je, ker podpirajo predloge, zakonske predloge vlade, te, ker je treba to vlado rušiti za vsako ceno. Recimo, eno takih predlogov, ki so ga podprli in hvala Bogu, je bilo branje zakona o dolgotrajni oskrbi. Desus, demokratična stranka upokojencev. Nekako logično je, da če ciljajo na upokojence, to, kar govori Jasnič, je dolgotrajna oskrba en pomembnih elementov, o kateri skrbijo upokojenci. Vsak upokojenc, pa fajn bi bilo, če bi tudi že mladi, kaj bom pa ta storil, kako bom pa preživel svojo starost takrat, ker ne bom več mogel sam za sebe skrbeti. Ne? In so podprli vladni zakon. In Ljubo Jasnič jim to očita. Podpirajo vlado, pa je, v resnici je ne podpirajo, ampak podpirajo predloge vlade, ki pomagajo upokojencev. Upokojenci so v času te vlade Janeza Janše, dobili največje povečanje pokojnin, največjih dodatkov k pokojninam. Ja, koga bojo pa podpirali upokojenci? A kul koalicijo, ki jim je obljubljala let pa pol so se kregali o 6 evrih dodatka. 6 evrov. Ne 150, pa to, ko se je zdaj dobila pod to vlado, pa usklajevanje z rastjo, pa tako naprej.
Ne, 6 evrov, to je treba podpirati. Kul, Šarca, pa Tanjo Fajon, da bo dal 6 evrov upokojencev. Ljubo Jasnič, vi ste predsednik demokratične stranke upokojencev. Ne ekstremne levice z Luko Mescom pa z Marjanom Šarcem na čelu, podrejeno Tanja Fajon. No, gremo naprej. Kakšne kam je zašel ta človek? Jaz mislim, da ni pozicije v tem momentu, da bi bili konstruktivna opozicija. To sta dva poslanca, ki pač glasujeta tako, kot jim ustava tudi dovoljuje po svoji vesti. Mata en kup kritik, kot ste videla na novinarske konferenciji, na vodstvo stranke. To je, mislim, da je to unikum, da grozijo za prijavo samega predsednika stranke. Jaz na temu še pride, druge stranke ne poznam v Sloveniji, ki bi se tako obnašali. Ampak za mene, kar se tiče poslancev, naj delujejo tako, kot delujejo. Soseska, mesto, občina, ko bo konc mandata in bojo povedali. Jaz sem predsednik stranke Desus, politične stranke. Nisem predsednik poslanske skupine, nisem niti predsednik parlamenta. Pa tudi tako vemo, da niste. Ampak začel takole. Ni pozicije v tem momentu, da bi bili konstruktivna opozicija. Pol pa nadaljuje, poslanci naj delajo, kot jim narekuje ustava, hkrati bi jih pa metil iz stranke zato, ker ne deluje tako, kot on reče. Zmedeno do konca. Ampak ni pozicije v tem momentu, da bi bili konstruktivna opozicija. Vete, kaj pomeni konstruktivna opozicija? Ne podpiraš vlade, podpiraš pa njene dobre predloge. Če se predlogi nanašajo na tvojo volilno bazo, na tiste volivce, ki jih nagovarjaš, ki te na koncu tudi volijo, dobre predloge podpreš. In to je čista demagogija. Ni pozicije, da bi bili konstruktivna opozicija. Zakaj pa ne, gospod Jasnič? Ker je treba Janšo zrušiti. A zato? A hočete dobro upokojencev? Ja, potem je pa to pozicija, kjer morate biti konstruktivna opozicija. Če vaše sestavljanke uporabim. Ja, poslanci so pa vezani, niso vezani na nikogaršnja navodila in skladno z ustavo se odločijo tako, ko mislijo, da je prav. In to je edino pravilno. Da so vas pa hoteli prijaviti KPK-ju, pa normalno, če ste izvajali pritisk na njih, pa še na televiziji jasno povete, ne, vrgu bi jih iz stranke, zato, ker se ne strinjajo z vami. Zelo demokratično, zelo. No, da vidimo še zadnjo izjavo, pa gremo na bolj resne teme, ne, na ubiti Desus. Zdaj, če pojem za zadnjo sejo sveta, za katero mi očitajo neko autoritativnost, ali ne vem kaj, moj nastop glede političnega trenutka je bil zelo jasen in doživel sem velik aplavz. In vaš, to na seji sveta stranke, na to, kjer ne pričakuješ, da boš ta aplavz doživel, ne? Zdaj, velik aplavz je zelo relativna stvar, ne? Največji aplavz dobijo tam voditelji Severne Koreje, pa Venezuele, pa Joža naš pokojni je dobil velike aplavze, pa tako naprej, ne? Aplavz pač ni merilo, velikost aplavza, moč aplavza, ne? Očitajo mi avtoritarnost. Ko sem jaz govoril, so mi vsi ploskali. Kim Il-sung v Južni Koreji, ki je on govoril, kjer ni plosko, so ga počeli, so vsi ploskali. A so ga pa psi požrli, kako je že to bilo, ne? Sej pod Stalinom, Stalinom, Mao Tse-tungom, Joškotom, Čauseskom, ne vem, kjer jim še, je bilo podoben. Ko je bilo treba mahati zastavcem, smo mahali zastavcem. Sej noben ni pomislil, da ne bi, ne? Ko je bilo treba ploskati, smo ploskali. To pač tako je bilo. Ne? Ampak to ni demokratično. Demokratično je, ko se ljudje lahko svobodno odločajo. Brez grožen, da jim pošiljajo metke po pošti, poslancem, pa v poslanske skupine, a ne? Nisem slišal Jasniča, da bi to obsodil. Pa so njegovi poslanci to dobili. Ampak briga ga za njegove poslance, skrbi za svojo rit, pridružil se bo Lenki Bratušek, pa še Kirmu, pa poskušal postati poslanc. Ko bote poslanc, zdaj niste, bote pa lahko drugače govoril. Zdaj, nek sklep je bil sprejet, ne, v državnem zboru na neki komisiji, da more vlada odstopiti in vlada je rekla, ne bom odstopila, ker ni nobenega razloga, itak da ga ni. No, in Brane Golubović je uporabil svojo briljantno retoriko, da je to komentiral.
Vlada kaže, da ima brezmejno, bizarno domišljijo. Trdijo, da v primeru predčasnih volitev se bo epidemija razširila. Pozabijo povedati, da je Slovenija najslabša država glede na število okuženih. Ja, zakaj je pa najslabša? Gospod Golubovič, ker ste vi kot predstavnik LMŠ-ja, kot LMŠ prispevali, se spomnite Janija Möderndorferja, jaz tega nam nosu. A se spomnite, kako je Damir Črnčec se vozil s kolesom pa pozivu na proteste pa tako naprej? Pa cela koalicija KUL na protestih, na Prešercu, brez mask, ne upoštevaje predpise. Stalno ne se cepiti proti PCT-ju, pa ne vem kaj. Ne se hecati. To, če se ljudje ne cepijo, ni kriva vlada, pa ne biti kreteni, no, se upravičujem. Res se upravičujem, da sem to rekel. Ampak ne take neumnosti kvasi. Če se je v tej družbi ustvarila klima, da je cepljenje škodljivo, da so zdaj epidemiologi, infektologi, farmacevti, že vsak, ki je 3 stavke prebral na Facebooku in vejo, kakšne škodljive posledice ima cepljenje, če to mediji spodbujajo, če to spodbuja opozicija, je temu tako. Ne, volitve pa ne bi nič spremenile, predčasne. Volitve bomo imeli, zdaj le že skoraj bolj ali manj jasno, 24. aprila. Zelo verjetno bo je 24. aprila. Glejte, štejte, koliko je še to. Zdaj je že november, december vemo, da je mesec, ko poskušamo normalno živeti, pa se ukvarja z družinam, pa malo se poveseliti, pa imaš pa januar, februar, marc, april, 4 mesece. Če bi šli pa na predčasne volitve, bi imeli pa, ne vem, marca ali pa februarja volitve. Ali imeli pa tako, ko je bilo po Cerarjevo vlado, ko so bile predčasne volitve za rednimi, ne? Ko bi bile lahko redne pred predčasnimi. Ne? Tako da, ampak, Matej T. Vatovec, doktor. V bistvu posmeh in govori seveda o tem, da jim ni mar za to, kar se dogaja v državi in da jim je mar samo za to, da speljajo ta mandat, kolikor ga je še ostalo. Jaz se bom te izjave doktorjev, levičarjev shranil in jih bom uporabil. Upam, da nikoli ne bo priložnost, ko bojo oni na oblasti. Ne? Normalno, da vsaka koalicija želi končati mandat. Čakajte malo, dejte logično razmišljati. Opozicija pozove vlado, da odstopi. In vlada reče, ne bom odstopila. In potem ti rečeš, vse, za kar vam gre, je boj za oblast. Ja, zakaj pa bi šli na volitve? Gospod Vatovec, zakaj si želite predčasnih volitev? Da bote morda zmagali, čeprav nimate šans, in sestavili vlado. In s tem prišli na oblast. Samo za boj za oblast gre. Tudi to, kar vi govorite, je boj za oblast. Ampak, če se za oblast bori nekdo, ki ni vaš, je to nekaj slabega, če se pa vi borite za oblast, je pa to nekaj dobrega. Dejte malo kriterije poenotiti, malo enake vatle za vse. Doktor T. Vatovec. Ne? No, zdaj gremo pa na temo, ki so jo po 24 ur valjali cel prejšnji teden, kljub temu, da sem jaz dokazal, pa še mnogi drugi, da gre za ponarejen posnetek, to je Andrej Vizjak, Bojan Petan. No, zdaj sem si pa malo več časa vzel, pa sem šel analizirati, o čem oni v resnici govorijo. Ne? In 24 ur, potem, ker je jasno, da gre za montiranko, za zlepljenko, ne, še zmer uporabljajo izraz glupi davki, ker da tako pogosto uporabljaš besedo glup, mora biti nekaj narobe, pa jo ne bom več uporabljal, ker če ne bo nekaj narobe z mano. Ampak poglejmo, kako se lotijo potaknjene afere 5. dan na 24 ur. Po 4 dneh molka se je vendarle oglasil tudi drugi akter afere glupi davki, tajkun Bojan Petan. Ja, se je le oglasil, afera glupi davki. Zakaj govorite afera glupi davki? Prvič, glupi pomeni neumen, butast. Ne? In jaz vas ne maram, ker je glupo, je butasto, ne maram butlov. Ne? Tudi na Twitterju. Ampak zakaj to uporabljate? Ker s tem poskušate ustvariti, da bojo ljudje govorili glupi davki, da se jim bo to zdel neki fajn, pa bojo to uporabljali. Sem že rekel, v tistem posnetku, če ste ga poslušali,
Vizjak ne reče, da so davki glupi, ampak reče, to je glupo za firmo. Ampak govorijo v slengu, zdaj pa vi na televiziji s tem maltretirate. Ampak gremo naprej. Pol, ko ti zmanjka argumentov, ko te dobijo, da lažeš, da si, ko uporabljaš fake posnetek, zmontiran posnetek, ko prikrivaš, da je dokazano, da je ta posnetek zmontiran, moraš pa nekega strokovnjaka poklicati. Ne? In kdo bi bil ta strokovnjak, ki bi vedel, kaj o tem povedati? Dejmo pogledati. A je bil, kot sta raziskala novinarja Mladine, ravno ta pogovor eden ključnih, da so Terme Čatež padle v Petanove roke. Da bi razumeli celotno zgodbo, moramo najprej pozorno prisluhniti naslednjemu. Da bi ta denar v Terme Čatež, ne vem koliko milijonov evrov, davke boš plačal? 30, nekaj tako. Davke boš plačal? 34 milijonov. Grega Repovš je res strokovnjak za lastnijenje podjetij. Ne? In on je res poklican, da to razloži, ker on ve, kako je on to naredil, ko je lastnino Mladino. On je dobil 200 tisoč evrov kredita, kar tako, ki je lep pa pameten. Ne? Da je kupil pomemben delež Mladine. Od firme, ki je obogatela z goljufanjem z žilnimi opornicami iz našega zdravstva. Ne? A sem vse povedal, kako kredibilen vir je Grega Repovš? Ne? 30 milijonov evrov. Ne? Ni res. Ni res. Tudi v nadaljevanju bomo videli, ampak sam da vam nekaj povem. Jaz sem si dovolil mal researcha narediti, ne? In sem pogledal, koliko je bila tržna kapitalizacija Term Čatež leta 2007, ko naj bi nastal ta posnetek. Glejte, evo, poslovno poročilo Term Čatež, 14 milijonov 970 356 evrov. Tržna kapitalizacija Term Čatež. In zdaj strokovnjaki, ala Repovš, pa ala ne vem kdo vse tamle to fura, ugotovijo, da sta se Petan pa Vizjak pogovarjala o vrednosti Term Čatež, po koliko jih bojo prodali. Zdaj vam pa nekaj povem. V kolikor bi Vizjak prodal Terme Čatež za 30 milijonov evrov, 34 milijonov evrov, mu je treba postaviti spomenik. Za delež, ki ga je imela kapitalska družba, za 20%, 19,78 je imela kapitalska družba, če je to prodal za 34 milijonov in s tem škodo naredil, zdaj sem spet šel malo zgodovino gledati, ne? Rečemo, konec leta 2006, ker ne vemo točno, kdaj je nastal ta posnetek, ne? Je bila vrednost delnice Term Čatež 175 evrov. Aprila 2007 je bila 220 evrov. Ja. In če potegnu državi, ker to je dobila država, 35 milijonov evrov, kar ni, ker sem dokazal, ker je bila tržna kapitalizacija 14 milijonov, če pa to naredil, spomenik mu postal, pa hvala Andrej Vizjak, da ste od Petana potegnu ta denar. Ker vete, koliko je danes vredna delnica Term Čatež? 28 evrov. Ne vem, če danes, ampak v tem času. Skor 10-krat manj. A razumete, kaj govorim? Ne, dajmo pogledati, kdo se je še s tem ukvarjal. In kot poroča portal Necenzurirano, se sodelovanje med Petanom ter Vizjakom in Janšo, ki so v javnosti še naprej veljali za sovražnike, ni končalo pri podjetjih Rajka Janše. Še v času te vlade, piše Necenzurirano, je Vizjak Termam Čatež omogočil črpanje ogromnih dodatnih količin termalne vode, čeprav je raven geotermalne vode na najnižji ravni v zgodovini. Zdaj, predno se lotim Necenzuriranega, ne? Tale laž, tako, Necenzurirano praktično lažje prebereš laž kot resnico. Ker tukaj malo
stvari je res tam na tem portalu, da je skoraj vse laž. Andrej Vizjak ni povečal pravice uporabe termalne vode, Termam Čatež, ampak jim je po ne vem kolikih letih dal koncesijo, ministrstvo je dalo koncesijo, ker edino pravilno, in ne porabljajo nič več vode, kot se jo prej. Nekaj, kar država ni bila sposobna urediti leta in leta, se pa zdaj uredilo. A da je to narobe? Ja, pol bi mogel pa prepovedati in zapreti Terme Čatež. A to bi bilo pa dober. Toliko pa toliko zaposlenih. Ne glede na to, kaj se jaz mislim v Petanu, pa da je slab lastnik, pa da izkorišča delavce, ampak lejte, zaprtje, uničenje Term Čatež nikomu v interesu. To pa lahko narediš tako, da jim ne daš koncesije in jim prepoveš delovanje. Ker so do zdaj, dokler ni Vizjak to uredil, delovali nezakonito. Brez koncesije. Ampak gremo na bistvo. Kot poroča portal Necenzurirano, ne, sta Vizjak in Petan bila ovak. Tako sta bila prijatelja, ona dva sta sodelovala. On, Vizjak je, pa Janševa vlada, je podpirala privatizacijo Term Čatež in podpirala je tajkuna. Tajkuna, kar nekrat je postal tajkun. Mi smo ga označili za tajkuna že prej, zdaj še za Necenzurirano. Zdaj pa zgodovinski spomin, pa internet, pa Google, pa malo pogledaš. Ne, kdo je portal Necenzurirano? Primož Cirman, Tomaš Modic, Vesna Vukovič. Poglejte, Siol, ko so pisali za 10 jurov na mesec, so dobivali na Siolu članek Bojan Petan pred sodnika zaradi spornega lastninja Term Čatež. Avtori, Primož Cirman, Tomaš Modic, Vesna Vukovič. Ok, kdaj je bil ta članek napisan? Leta 2017. Kaj so pisali? No, lejte, to vam bom prebral, kaj so pisali. Ker zdaj, danes, ti isti ljudje na nekem lažnivem portalu, jim bom dokazal, da so lažnivi, ker so v funkciji, dejte nam denar, pa bomo pisali kar koli, podobno, ko je Rajko Pirnat pravnik, dej mi denar, pa bom dal pravno mnenje, kar hočeš, a ne? Kaj so pisali te trije Necenzurirani leta 2017? Danes pravijo, da so prijatelji, pa da so bili zmenjeni. Lejte, mednaslov, Petan proti Vizjaku in Južni. Vse to se je dogajalo v obdobju vlade Janeza Janše, privatizacija Term Čatež. Ko sta se v Termah Čatež oblikovala dva tabora in bila bitko za prevlado v lastništvu družbe. Prvega je vodil Petan kot predsednik uprave DZS, idejni vodja, drugega pa je bil tedanji gospodarski minister in Petanov sokrajan iz Brežic Andrej Vizjak, ki je skupaj z državno kapitalsko družbo v boju za Čatež pomagal belokranjskemu poslovnežu Darju Južni. Čatke. Gospoda, pa Pop TV, ki se sklicujete na res čuden vir, sploh ne vem, zakaj se sklicujete na nek marginalen portal, ki bolj pogosto laže, kot govori resnico, dokazano. Če so te isti ljudje, ko so še iz državnega Siola vlekli po 10.000 evrov na mesec, pisali, da je bil Petan, oni so to dokazali, na nasprotnem bregu kot Vizjak in da bo je Vizjak hotel onemogočiti in je hotel nekomu drugemu pomagati. Se ne vem, če je to res, ampak to so ljudje, ki pišejo na ukaz. Ne? Tako da ne mi kazati Necenzurirano. Ampak gremo naprej. Urednik Mladine, človek, ki si je sposodil denar od podjetja, ki je ukradlo te državi ne vem koliko denara na žilnih opornicah. Če ne verjamete, pete brat, poročilo preiskovalne komisije, ki je vodila Jelka Godec, ne, pa pravi kaj. To je ključno, pojasnjuje urednik Mladine. 34 milijonov evrov ni znesek davka, to je skupna vrednost delnic v Termah, ki je bila v lasti hčerinskih družb Marine Portorož in TP Portorož. Ne, strokovnjak Grega Repovš pojasnjuje, da to ni vrednost davka. 34 milijonov je vrednost, skupna vrednost Term Čatež. Ok. Leto 2007, lejte,
Osnovni kapital družbe 14.970.356. Zakaj? Zakaj bi nekdo dal 34 milijonov? Plus, to sem pa že razložil, če pa je dal 34 milijonov, pa bravo Andrej Vizjak, človeka je olupil za 20 milijonov, ki jih je dobila kdo drug kot država. A razumete? Nekaj, kar je bilo, ki ima vrednost kapitala 14 milijonov, je prodal za 34 milijonov. In to je šlo v proračun, v kad. Strokovnjak Gregor Repovž pa pravi, da je to. Vse strokovnjak Gregor Repovž je tudi bralec misli, če pogledamo naprej. Kar se pogovarjata je, da bodo Terme Čatež odkupile lastne delnice. S tem dale za tipičen tajkunski odkup Petanu na razpolago dobrih 30 milijonov. On iz tega posnetka točno ve, o čem se pogovarjata. In spet govori o 30 milijonih. Gregor Repovž, včasih je boljš biti tiho. Ali sem dokazal? Lejte. Lastniška struktura, kapitalska družba, DZS 21%, kapitalska družba 19%, Rent ADD 11, Marina Portorož 9,6, TP Portorož 7 in tako naprej. Pa za vse skupi, če bi bilo vse skupi, ne glede na to, da je DZS že imel 20%, ne, pa da je pokasiral 30 milijonov, bravo. Ne? Pa pol strokovnjaki z Necenzurirano, ko pravijo, da je Vizjak bil pomagal Petanu, ne? A država se je znašla drugače in na pomoč poklicala Boška Šrota, takratnega predsednika uprave Pivovarno Laško, kot je znano, je bil Šrot v tistem obdobju precej dobrih odnosih z Janševo oblastjo oziroma z vplivno državno sekretarko Andrijano Starina Kosem. 6 oziroma eno od njegovih podjetij je kupilo 10% Term Čatež. 10%, ne vse. Ne? Ampak kje se je zalomilo, ne? Ko je Andrijana Starina Kosem izdala tako Janšo kot Vizjaka. Ne? In šla po svoje, in šla k Petanu. Da ne gremo v podrobnosti, dajmo raj poslušati bralca misli, telepata. Ne? Vete, kaj je telepat? To je, če bi rekli naši južni bratje, kad telepati, ko tele trpi. Ne? Dajmo telepata poslušati. Terme Čatež so, spomnimo, takrat hoteli kupiti številni investitorji. In Vizjak, kot minister in zaupnik Janeza Janše, je imel v rokah odločitev, katero prevzemno ponudbo bo država sprejela. Iz posnetka je razvidno, da so bile Terme že obljubljene Petanu, poudarja sogovornik. Vendar pa se Petanu mudi, verjetno iz nezaupanja, in napove, da bo financiral odkup s tem, da bo do Terme Čatež odkuple lastne delnice. Ne sam, da je telepat. On vidi v preteklost. On se je preslikal v leto 2007 in točno ve, kaj sta se ona dva pogovarjala. To, da je ta pogovor zmontiran iz večjih, da je vsebina ni jasna, o čem se pogovarjata, Gregor Repovž ve. Cosmic Forces, sile iz vesolja, so mu povedale, kaj sta se ona dva dogovarjala. Ne, in to je nek resen prispevek 24 ur. Dajte mene vprašati, kaj si misli Marjan Šarec. Vete, kaj bi vam rekel? Tole. Ja, tiho bi bil, ker nič ne misli. Ne? Ampak gremo še na zadnjo vizijo. Jaz ti ponujem tukaj en, bi rekel, neko mestno obdobje, kjer bomo imeli vsi malo pay savinga, ja, kjer ne bomo ratili, ker je to brez veze. Vizjak pravi, kapitalska družba ti bo prej ali slej prodala. Počakaj, ne hiti, počakaj, mi potrebujemo face saving za to prodajo.
Vizjak je rekel nekaj drugega, ne? Ampak je prevedel Gregor Repovž, človek, ki je dobil 200 000 evrov brez garancij, ne? Od firme, ki je okradla slovensko zdravstvo za milijone in milijone, na, ko nam je po Jurja 200 pa Jurja pa pol prodajala žilne opornice, ki se jih danes plačuje, ne vem, po 100 evrov, 10-krat preplačane, zato, da so lahko dali Gregor Repovžov 200 000 evrov, da je kupil Mladino, ne? On ve, kaj je mislil Vizjak, kaj je to govoril. Pa ste na popu, a se vam je vsem zmešalo, ali kaj? Prvič pokličete človeka, ki je totalno neverodostojen, ki je urednik komunistične, glasila komunistične partije Slovenije. In ki govori o tem, kaj so drugi pred 14 leti mislili. Ob tem, da dokazano uporablja vse napačne številke in se izmišljuje. Potem se pa sklicujete za povrhu še za, na necenzurirano, ki je, kjer so te avtori isti, ki zdaj pišejo, da je Vizjak bil zdilan s Petanom, pisali, da je delu proti Petanu. E, moje raziskovalno novinarstvo, e, moji 24 ur, lejte, postali ste greznica. Res, cel teden furate zgodbo, za katero od začetka veste, da je ponarejena, veste, vso zgodbo temeljite na posnetku, ki je zmontiran. In zato veste. In ko vam zmanjka vsega, pokličete Gregor Repovža. Nimam več komentarja. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, hvala lepa in lahko noč. Komu noč se zrak suspeje.